Krishna Krishna Hare Hare Jagan Sutra Prabhu Masira Bhakte, da sem vas sprostil od napornega dneva. Moram jih malo zmasirati, pa lahko tudi tako masira. Če ne, nam se napustijo. Kaj se je zgodil? Kar nekrat ena gospa v takom lepem Volkswagenu, ne? Kaj začne mahati za 10 evri ven. Hej! Pa jaz pogledam, pa da ima tilek. Wow, moram dati knjigo. Vzajem knjiga. Pa dam najprej knjigo na trg in pa smo naredili izmenjavo, ne? Rama, rama, hare, hare. Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Da si umrl. Joj. Kako me je pogledal? Ma jaz sem bak depresivni. Ja, zato so pa piškoti tle, kaj? Kuš na pripetju, na padejatri, na kratko. On vse povezal z izrazom. Malo se treba tudi pomatrati. Džagoranga. Včasih ne gre tako vse lahko, pa se pa treba skoncentrirati. Drugače pa super. Hare Krishna. Krishna, Hare Hare. Zamujal sem za eko karavano, pa sem hodil nazaj. Zelena luč, on je tle avto imel pa rdeče. Sem ostavil ta avto, pa mu dal knjigo, ko bereš, ne. Ti raj kuhaš, ja, pa sem mu dal kuharco. Pa vzel kuharco, pa sem rekel, napredajmo, lahko da ste jim prispel. Dal 5 evrov, pa sem mu zelena prežgala pa šel. Da se vidimo po glasih. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kakšna je izkušnja pri hranjenju s piškoti? Dobra. Stel si brez besed. Če je tako dobro. Kaj pa ti počneš? Delim piškotke. A si jih probala tudi? Veliko. So dobri? Zelo. Zadnji metri padejatre so bili, pa je rekel, da pozna enega Mišota. Pa sem mu dal knjige, 2 knjige sem mu dal. Pa da gre glih tjalo v trgovino, sem rekel, grem lahko z vami, pa bo vmes kaj debatirala, prav, no, ta Mišo, a ne, pa so se vas začeli pogovarjati. To zbriš. Ok, cut here. Ja, ja, on ja. Je bih pel. Zdaj ga dam te pamet. Ja, ja, zdaj si zmotla, ni ga. O, Filipa ne, umrl je. Glih ne dok nazaj. Smo imeli gneno žrtvovanje.